zdaj in vekomaj. Amen. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si s svojim križem svet odrešil. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Molili bomo molitveno uro, priprava na srečno zadnjo uro. Prosimo Devico Marijo, Mater usmiljenja, vse svete angele in svetnike ter duše v licah, da molijo z nami. Počastimo presveto rešnje telo. Prosimo za spreobrnenje grešnikov, za svetost vseh ljudi in za Božjo pomoč pri pripravi na srečno zadnjo uro. Gospod, usliši mojo molitev in moj klic naj pride k tebi. Gospod, odpri moje ustnice in moja usta bodo znamenjala tvojo slavo. O Bog, pridi nam na pomoč, Gospod, ki mi nam pomaga. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kar je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Molitev in prošnja. Jezusa Kristusa, zveličarja, ki je za nas umrl na križu in večno živi med nami v presvetem zakramentu, primite, molimo. Jezusa Kristusa, ki je svojo lastno krvjo sodil v svetišče in nam odprl kot naš veliki duhovnik, vekomaj hvalimo in slavimo. Jezusa Kristusa, ki je slavno premagal smrt in pekel, vekomaj ljubimo in ponižno molimo. Pridite in skupaj z vsemi svetimi angeli in svetniki nebes, z brezmadežno Devico Marijo, njegovo in našo sveto Materjo, ter z vsemi dušami iz lic kličimo: Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Jezus, moj Bog in zveličar, ponižal si se, da si zame, za vse ljudi na križu umrl in vsak dan na oltarjih obnavljaš svojo smrt kot nekrvavo daritev do konca sveta. Klečimo pred teboj, najvišjim sodnikom, ki nas boš, ko bo tvoja volja, sodil za večnost. Bojimo se, ko pomislimo na prihod zadnje ure in prihodnjo sobo. Naša edina tolažba je tvoje trpljenje in smrt na križu, tvoja skrivnostna nekrvava daritev na oltarju in tvoje vstajenje. Vsak človek razmišlja o tistem resnem trenutku, ko bo svojo dušo, dihljaj tvojega božanstva, izdihnil v tvoje roke. Hkrati pa se spominjal tudi vseh svojih grehov, ki jih je storil v svojem življenju. V mojem srcu se strah boji z upanjem, mojih grehov je toliko, kolikor je peska v morju, a tvoje usmiljenje je neskončno. Kakor ugasne žareča iskra, ko pade v vodo, tako izginejo, se zbrišejo moji grehi, če ti jih izročim in jih ti potopiš v morje tvojega neskončnega usmiljenja. Klečim pred presvetim rešnim telesom, moj Gospod in moj Bog, in te ponižno prosim, odpusti grehe meni in vsem ljudem. Iz globine svojega srca se kesam svojih grehov, obžalujem vso hudobijo in nehvaležnost ljudi, ki te tako strašno žalijo in skrunijo najsvetejši sakrament, presveto skrivnost tvoje čiste ljubezni. Preljubi Jezus, po tvojem neskončnem usmiljenju te prosim, odpusti meni grešniku in podeli mi milost in odpuščanje.
odpuščanje vseh mojih grehov, še preden nastopi moja zadnja ura, ko mi bo smrt odprla vhod v večnost. Naj se zgodi Božja volja. Le kot kratek dih traja človeško življenje. Je le senca, ki hitro mine. O moj Bog, kako jasna mi bo ta strašna resnica v tistem trenutku, ko bom izdihnil svojo dušo in jo vrnil v tvoje očetovske roke. Tudi meni bo bila zadnja ura, kateri nihče ne uide. V tem zavedanju klečim pred presvetim sakramentom in se pripravljam na ločitev z tega sveta. Verujem, da se more res Božjo pomočjo pri vhodu v življenje in ne v prepadu pogubljenja končati moje zemeljsko potovanje. Stvarnik sveta, odmeril si dni mojega življenja. Križ, ki se bo nekoč svetil na mojem grobu, sveti nazaj v moje življenje in naprej v neskončno večnost. Naj mi bo križ že zdaj skrivnostna luč slovesa, ki mi jasno razsvetljuje ničevost vsega posvetnega. Le še nekaj časa bo minilo in konec bo tega zemeljskega življenja in mene ne bo več. Kdo bo na moji bolniški postelji moja tolažba, če ne ti, moj Gospod in moj Bog? Če me bo vse zapustilo, boš ti, Gospod, moja podpora, tolažba in moj pomočnik. Prosim te, usliši takrat mojo gorečo prošnjo in odpri vrata, ko kot utruden popotnik pridem na svoj ljubi večni dom in potrkam. Prosim te, usmiljeni Gospod, ne molči takrat, ampak me pokliči in sprejmi v blažena prebivališča tvoje slave. Odpusti mi zaslužene kazni v vicah in mi pokaži svoje Božje obličje. Potem bo moja smrt lahka in bo v slavni zmagi pozabljeno vse trpljenje. Vdam se Božji volji, vdam se v smrt, moj Bog, in ti jo darujem kot žvalni dar. Veselim se, da moram s svojo smrtjo priznati neomajno gospodstvo in lastništvo, ki ga imaš nad menoj, saj sem le popotnik na tej zemlji in popolnoma odvisen od tebe. Vse to mi je veliko tolažbo in srečo. Zato ti darujem svojo smrt kot spravni dar in kot pokoro za grehe. V ponižnosti se spominjam in zavedam, da sem narejen iz prahu in da se moje telo povrne v prah, moja duša pa pojde v večnost in ničesar ne bom nesel s seboj, razen dobrih del. Vsemogočni Bog, darujem ti svojo smrt kot mirovno daritev, v zahvalo za vse dobrote, ki si mi jih izkazal v življenju. Zahvaljujem se ti tudi za neštete darove, milosti in dobrote, ki mi jih boš, upam, dajal vso večnost. Bog Oče, združujem svojo smrt s smrtjo tvojega edinorojenega Sina in ti jo darujem za vse tiste namene, za katere je Jezus umrl na križu. Z veseljem in radostjo pozdravljam sestro smrt, saj bo potem konec ponavljanja mojih grehov in prenehal bom žaliti tebe, o Bog, ki te tako ljubim. Veselim se smrti, ker upam, da bom po neskončnem Jezusovem zasluženju gledal tvoje veličastno obličje. Takrat me bo navdajala tvoja silna moč, da te vekomaj ljubim z resnično, gorečo in nesebično ljubeznijo. Vdam se v Božjo voljo in se ti popolnoma prepuščam.
Saj ti najbolje veš, kaj je dobro zame. Zato rad prestanem vse bolečine in trpljenja, ki mi jih ti, o Bog, pošleš na smrtno posteljo. Določil si leto, mesec, dan, tudi trenutek moje smrti. Ne vem, kdaj pride tisti čas. Morda bom živel še en teden, morda je celo danes moj zadnji dan. Le tvoja presveta volja naj se zgodi. Določil si tudi kraj, kjer bom umrl. Ti veš za mojo smrtno bolezen, ti veš, kako bom umrl. Pomagaj mi, Gospod, da vesel in dan čakam trenutek, ko izpolniš nad menoj svojo ljubeznivo voljo, ko se bo moja duša vrgla v naročje tvojih očetovskih previdnosti. Le nekaj te prosim, le nekaj želim, da umrem pokrepčan od angelskega kruha, pokrepčan s presvetim rešnim telesom in previden z zakramenti za umirajoče, da bom maziljen s svetim oljem. To te prosim iz vsega srca. In če na zadnjo uro ne bom mogel moliti, te že zdaj prosim, bodi mi milostljiv in odpusti mi vse moje grehe, daj mi vse odpustke, katere lahko prejmem ob smrtni uri. Sveta Devica Marija, ti si ljubezljiva in usmiljena mati vseh vernikov, posebej pa pribežališče grešnikov in mogočna pomočnica umirajočih. Koliko si trpela, ko je umiral tvoj sin? Zaradi teh bolečin te prosim, pomagaj mi takrat, da izdihnem svojo dušo v ranah tvojega in mojega Jezusa. Moj ljubi sveti angel varuh, tebi me je Bog izročil, da me varuješ. Ne zapusti me svojega zavarca v zadnjem boju. Celo moje življenje si me ljubil in varoval. Ne zapusti me ob smrtni uri in nesi mojo dušo, ko se bo ločila od telesa, pred Božje obličje, pred obličje najvišjega. Vsi preljubi svetniki in svetnice Božje, vsi sorodniki, ki ste že pri Bogu in vsi, ki ste se srečno rešili iz vseh nevarnosti tega končnega življenja, hrepenim po vaši druščini, da bomo skupaj ljubili in slavili Boga na veke. Kako vas naravno, tako je tudi mene ustvaril Bog Oče, odrešil Bog Sin, posvetil Bog Sveti Duh. Izprosite mi, da bo moja duša v večnem življenju tudi tako srečna, kakor ste zdaj vi. Sveti Jožef, prečisti ženi Matere Božje in presrečni rednik Jezusov, ti si velik priprošnik za srečno zadnjo uro. Prosi zame, Sina Božjega in sveto nevesto, brezmadežno Devico Marijo, da stojita ob meni v moji zadnji uri, kakor sta pomagala tebi in ob slovesu tvojo dušo napolnila z nebeško tolažbo. Vsi moji sveti priprošniki, sveti nadangel Mihael in drugi sveti nadangeli, skupaj s svojimi nebeškimi močaki, v moji smrtni uri me z molitvami in prošnjami branite, da grobni duh ne bo mogel od mene, da ne bo imel nobene oblasti nad menoj in da ga premagam v zadnjem boju. Amen. So
prihajam k tebi, Gospod. Usmiljeni Jezus, prihajam k tebi, da te molim o najsvetejšem zakramentu in te prosim za neprecenljivo milost srečne smrti. Želim se poglobiti vate in se ob tvoji nenehni navzočnosti pripraviti na trenutek, ko se bo v vsej blaženosti tvoje ljubezni moja duša ločila z tega sveta. Preljubi zveličar, pri kom naj si izprosim milost srečne smrti, če ne pri tebi, ki si premagal smrt, da bi moja duša večno živela. Z nebeškim zgledom si me učil, kako naj umrem pripravljen, in si mi v presvetem zakramentu zapustil spomin svoje smrti in svojega trpljenja. Prišel je čas, ko si moral zapustiti svet in oditi k očetu, in takrat si v prevelike ljubezni do vseh ljudi postavil sveti zakrament. Ko si dopolnil ta čudež ljubezni, si šel na Oljsko goro, da bi se pripravil na smrt z najsvetejšo molitvijo, ki se je kdajkoli molila na svetu. Sam si nosil svoj križ na gorišče in si se odložil nam, kakor potrpežljivo jagnje. Križ je bil tvoja smrtna postelja, ti pa spravna daritev za grehe sveta. O Jezus, najsvetejši zgled umirajočim, vzemi moje srce z gorečo pobožnostjo in nežno ljubeznijo. Prosim, naj ta ura molitve pripomore, da si zagotovim večno življenje in zadobim milost blažene smrti. O moj predobri zveličar, kako skrušen bom stal pred tvojim sodnim stolom, ker sem toliko grešil, te tolikokrat razžalil. Prosim te, o Bog, ustvari v meni novo srce in obnovi v mojem srcu pravega duha. Opelji me vseh mojih krivd in očisti me mojih pregreh. Blagor njim, ki so čistega srca, to laži jih obljuba, da bodo po tem življenju gledali Boga. Vem, preljubeznivi Jezus, da ne more v nebo nič nečistega, zato te prosim. V svoji krvi očisti moje srce s pravo pokoro. Izbriši usmiljeni odrešenik, ne le krivdo, ampak tudi kazan za moje grehe. Zanje ti darujem vse zasluženje, ki si ga sam dal nebeškemu očetu z bridko smrtjo na križu. Sovražim ostudni greh in rajši hočem takoj umreti, kakor te še kdaj težko in prostovoljno žaliti in grešiti. Vsemogočni Gospod, v presvetem zakramentu skriti Bog, popolnoma vladaj v mojem srcu in ga napolni s tistimi vrednotami, ki so najljubše tvojemu srcu. Verujem v tebe, najvišjo dobroto, stvarnika nebes in zemlje, in te najponižneje slavim in molim. Prav vse verujem, kar si razodel in kar ukazuje tvoja nevesta, sveta cerkev, da verujemo. V tej meri hočem živeti in umreti kot zvest otrok katoliške cerkve. Popolnoma zaupam v tvoje neskončno usmiljenje in zato upam, da dobim po zasluženju Jezusa Kristusa potrebno milost, odpuščanje grehov in večno življenje. Izročam se v tvoje očetovske roke, prepuščam se živega in mrtvega tvoji modri previdnosti in trdno upam, da dobim milost srečne smrti. Kako umirajoči zelo želi in koprni
po poslednji sveti popotnici. Bog umirajočega srca, ti si vsa tolažba in poroštvo za življenje, edino bogatstvo in zavetje v smrtnem boju. Umirajočemu nisi odrekel svojega najsvetejšega sakramenta v zadnji in najodločilnejši uri celega življenja. Prišel si dušo tolažit, da ne pomaga v zadnjih skušnjavah. O Bog moje duše, moj delež vekomaj, naj te ljubim s tako veliko, vnetno in gorečo ljubeznijo, kot te ljubijo serafi, angeli ljubezni, kot te ljubi tvoja sveta Mati Marija, vsi sveti ter vsi pravični na zemlji. V tvoji ljubezni naj živim in umrem. Le tesno združen s teboj v ljubezni, o Bog, se želim ločiti iz tega sveta in nobena temna sila ali zlo naj me ne loči od tvoje ljubezni. Amen. Trenutek tišine. Češčenje trpljenja Jezusovega. Jezus Kristus, moj Bog in zveličar, ti si edini vladar življenja in smrti. Le po tebi, po tvojem trpljenju, po tvojem križu, moram upati na rešitev svoje duše. Po tvoji dragoceni krvi sem dobil odpuščanje grehov in milost ljubezni. Po tvoji krvi upam, da dobim tudi milost, da vztrajam do konca. Objemam tvoj križ, drevo življenja, znamenje rešitve in zmage. Preljubi Jezus, ti si zame umrl na križu, ti si mi se smrtjo odprl nebesa. Radosten grem s teboj v smrti naproti, saj me vodi v večno življenje. Ti si edina tolažba mojega prestrašenega, bojazljivega in nemirnega srca. Bojim se smrti, zato se zatekam k križu, saj je tvoja ljubezen moje upanje. Jezus, ne spustim tvojega križa. Objemam ga z gorečo ljubeznijo. Križ mi bodi palica, ki me vodi v nebesa. Verujem v tebe, moj križani Gospod, ko bom umiral, hočem in želim še močneje verovati vate. Upam v tebe, o moj križani zveličar, ko bom umiral, hočem in želim še trdneje upati vate. Ljubim te, moj križani odrešenik. Želim, da bi umrl od same velike ljubezni do tebe. Molim te, moj križanik Bog, ko bom umiral, te želim prisrčno, zaupno in hrepeneče moliti in želim te tako moliti na veke. Ker sam se vseh svojih storjenih grehov, s katerimi sem te razžalil, odkar sem prišel do spoznanja in vse do te ure in jih obžalujem. Prosim te, da umrem takrat, ko bom obudil popolno kesanje. Preljubi Jezus, ne zapusti me v mojih zadnjih težavah. Prosim te, da se me usmiliš zaradi svojega bridkega trpljenja. Tvoje petere svete rane so moja tolažba. Ko se bo moja duša znašla v zadnji uri, naj mi izvira iz tvojih svetih ran sladkost tvoje milosti, da bom vesel umrl. Dišeče rože rastejo iz tvojih ranjenih rok in nog. Naj njih pot pozdravi otrplost moje duše. O Jezus, svojo vsemogočno desnico stegni po moji zadnji uri
nad mano in varuj me sovražnikov, da te bom v nebesih slavil in hvalil. Desnica Gospodova me je povišala. Vekomaj nesrečni bodo tisti, ki bodo na dan sodbe stali na tvoji levici, iz katere se kakor roža blešči rana, znamenje tvoje ljubezni. O Jezus, zaradi mene je pribita tvoja roka na križ. Vendar vem, da me ne boš odvrnil od sebe, če pridem k tebi in jo poljubim. Moj nebeški zveličar, objemam tvoje svete noge s ljubeznijo in globokim kesanjem, kakor jih je objemala spokornica Magdalena. Naj slišim o smrti tvoje tolažne besede, pojdi v miru, tvoji grehi so ti odpuščeni. Pozdravljam te, sveta rana desne noge. Po dragoceni krvi, ki rusi iz tebe, me vodi na pot zveličanja, da srečno umrem. Pozdravljena, sveta rana leve noge, rdeča kri kaplja iz tebe, naj izpere vse grehe mojega življenja. Naj nikdar več ne krenem s poti tvojih postav. Sveta rana Jezusovega srca, ti si moje varno zavetje v smrtni uri. Naj me očistita kri in voda, ki sta pritekli iz tvojega presvetega srca. O moj Jezus, le združen s teboj, naj se ločim od tega sveta. O preljubeznivi zveličar, ki si se tako ponižal, da si zame umrl na križu, prosi tudi zame, kadar bom umiral, kakor si prosil in molil za tiste, ki so te križali, saj sem tudi sam med njimi. Reci svoji deviški materi, glej, tukaj je tvoj in moj otrok, ki sem ga odkupil s svojo krvjo. Reci, o Jezus, moji duši, ko bo zapustila telo, kot si rekel desnemu razbojniku, danes boš z menoj v raju. O moj Bog, ne zapusti me, prosim, moja duša krepeni po tebi, pomočnem živem Bogu. V tvoje roke, Oče, izročam svojo dušo, usmili se me po svojem velikem usmiljenju. Najsvetejši zakrament kot poslednja popotnica. O predobri Jezus, s hvaležnim srcem te molim o najsvetejšem zakramentu, v katerem še vedno nadaljuješ delo našega odrešenja. Nikdar te ne bom prenehal ljubiti in moliti. Tvoje usmiljenje bom pa veličeval vekomaj. Moje srce pa je žalostno, ko vidim, koliko nehvaležnosti je v ljudeh, ko ti ne vračajo ljubezni. Ti si jih rešil večnega pogubljenja, oni pa te zaničujejo. Ti si jih pridobil nebesa, oni pa v svoji zaslepljenosti nočejo hoditi po edini pravi poti, ki vodi tja. Po tvojem zasluženju bi te morali vsi ljudje vedno ljubiti, moliti in častiti, pa te žalijo in zaničujejo celo v najsvetejšem zakramentu tvoje ljubezni. Vsa zlobnost grešnega sveta se mi studi, zato želim zadoščevati in obžalujem vse grehe, ki so jih
ali jih še bodo storili ljudje proti tej sveti skrivnosti. O Jezus, Odpusti nam vsem, ki smo te tako hudo žalili, in ne kaznuj nas tako, kakor zaslužimo. O moj Jezus, občudujem tvoje neskončno usmiljenje, tvoja ljubezen in dobroto, ki mi jo daješ meni nevredni stvari. Bojim pa se tudi tvoje neizprosne pravičnosti, ki kaznuje z večnim pogubljenjem vsakega, ki nevredno prejme tvoj najsvetejši sakrament. Oče usmiljenja, vse življenje sem grešil in te žalil. Grešil sem proti nebu in pred teboj. Odpusti mi, moj Gospod in moj Bog. Resnično obžalujem vse svoje grehe, ki sem jih kdaj storil. Rajši pretrpim mučeniško smrt, kakor da bi te še kdaj z grehi žalil. Usmiljeni in dobrotljivi Bog, ki po obilnosti svojega usmiljenja izbrišeš s pokorjenim grehe in odvzameš krivde storjenih hudobi. Zaradi svoje sprave poglej milostno name in me usliši, ker se svojih grehov kesam iz vsega srca in te prosim odpuščanja. Obnovi v moji duši, kar je popačila slabost človeške volje. Spopolni ljubeznivi Oče, kar sem zanemaril. Popravi škodo, ki mi jo je naredila hudičeva prevara in kar je razrušil greh. Kolikokrat sem svoja čutila poskrunil z grehi. Po maziljenju, poslednjem svetem olju, po katerem tako zelo hrepenim, mi odpusti grehe in posveti vnovič moja čutila, da jih bom le v tvojo čast uporabljal. Razsvetli, Gospod, mojo dušo s svojim pogledom in ne glej na grehe mojega preteklega življenja, ne na poželenje mojega srca, ki so v meni vnele zmote in ogenj poželenja. Usmili se, o Gospod, zaradi mojih vzdihov, usmili se me zaradi mojih solz. Zaupam v tvojo dobroto, vsemogočni Bog, podeli mi milost, da sem popolnoma spravljen s teboj, po Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Zahvala in sklepna molitev. Božji zveličar v presvetem zakramentu, zahvaljujem se za neskončne milosti, ki si mi jih izkazal skozi vse moje življenje. Posebno se ti zahvaljujem za toliko svetih maš, ki sem se jih udeleževal in jih slišal, za toliko svetih obhajil, ki sem jih prejel, za vsako uro češčenja, ko sem v blaženi radosti premolil pred tvojim tabernakljem. Gospod, z vernim srcem te častim v zakramentu tvoje ljubezni in si ti zahvaljujem, da si mi prišel naproti v mojem trpljenju, mi prinesel darove svojega usmiljenja, saj bom tako lažje nosil težo svojega križa. Gospod, ko si bil na zemlji, si delal dobro in zdravil bolne.
daj tudi meni moč krščanskega upanja in veselje zdravja. Zaključujem sedaj to uro tako, kot upam, da bom nekoč sklenil življenje v veliki ponižnosti s prošnjo. Usmili se me, o moj Bog, po svetem velikem usmiljenju. Ljubim te z vsem žarom svojega srca in hrepenim po tebi, saj si moj večni namen. Isto milost blažene smrti, o predobri odrešenik, podeli tudi vsem mojim sorodnikom, prijateljem, dobrotnikom in vsem, za katere sem dolžan moliti. Jezus, ti si umrl za vse. Daj nam torej, da se od tega življenja ločimo hrepeneči po tvoji ljubezni, polni čiste ljubezni do tebe, da bi te vekomaj uživali, in pokaži nam svoje Božje obličje, da bomo rešeni. Želim vsak trenutek svojega življenja, ki mi je še namenjen, posvetiti tvoji ljubezni. Zato naj se zgodi tvoja volja, zdaj in na vekomaj. Kakor angeli v nebesih ne izpolnjujejo svoje volje, ampak le tvojo, tako hočem tudi jaz. O Jezus, ne zavrzi moje prošnje, ki ti jo darujem s ponižnim in ljubečim srcem. Reci le besedo in ozdravljena bo moja duša in ne bo več nevredna prijeti tvojega svetega sakramenta. Koliko krat bom pogledal tvoj sveti križ, poljubil tvoje svete rane in zaželel biti s teboj združen, toliko krat bom s tem obnavljal svojo ljubezen in ti obljubljal zvestobo do smrti. Pozdravljam te in se ti zahvaljujem. Molim in ljubim te, presveto obličje Kristusovo, ki si vredno, da te molijo vse stvari. Naj se moja duša loči z tega sveta po tvoji volji. Roka vsemočnega Boga Očeta, ki me je ustvaril, varuj in spremljaj me na poti proti večnemu domu. Moja duša naj se loči v imenu Jezusa Kristusa, Sina živega Boga, ki je zame trpel. Loči naj se moja duša v imenu Svetega Duha, ki se je v meni razlil. Vsemogočni Bog, spoznaj mojo dušo za delo tvojih rok, za tvojo stvar, ki si me ustvaril, ti edini, živi in pravi Bog, zakaj ni nikogar razen tebe, ni nič ni tvojim delom enakega. Hvaljeno in češčeno naj vedno bo presveto večne telo, zdaj in vekomaj. Amen. Molimo te, Kristus, in te hvalimo, ker si svojim križem sveto rešil. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Skupaj zmolimo, Oče naš, za vse duše v vicah in za vse duše tiste nerojene otroke. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolžine, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedij nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrti.
Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vedno. Bog vodi hvaljen, hvaljeno vodi njegovo sveto ime. Hvaljen vodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek. Hvaljeno vodi ime Jezusovo, hvaljeno vodi njegovo presveto srce. Hvaljeno vodi njegova predragocena kri. Hvaljen vodi Jezus najsvetejšo bratska zagrabnjo. Hvaljen vodi Sveti Duh tolažni. Hvaljena vodi zvišena Mati Božja, presveta Devica Marija. Hvaljeno vodi nje sveto in brezladežno spočetje. Hvaljeno vodi njeno slavno nebovzetje. Hvaljeno vodi nje Device in Matere Marije. Hvaljen vodi nje prečisti ženi Sveti Jožef. Hvaljen vodi Bog po svojih angelih in svetiliki. In Svetega Duha. Amen.